Pozdravljeni, sem Ajda Erzar, specializantka medicine dela, prometa in športa, zaposlena na Kliničnem inštitutu za medicino dela, prometa in športa UKC Ljubljana. Danes vam bom predstavila spletni seminar z naslovom Testiranje zaposlenih na prisotnost protiteles za SARS-CoV-2. Spletno predavanje je nastalo v sodelovanju z Martinom Kurentom, specialistom medicine dela, prometa in športa, zaposlenim na Kliničnem inštitutu za medicino dela, prometa in športa UKC Ljubljana. V preteklih mesecih smo bili seznanjeni, da nekatere delovne organizacije razmišljajo o testiranju zaposlenih na prisotnost protiteles proti SARS-CoV-2 z namenom po pridobitvi dokazov preboleli okužbi zaposlenih in morebitni imunosti pred ponovno okužbo. Nekateri izmed njih se poslužujejo tudi tako imenovanih hitrih testov za dokazovanje SARS-CoV-2. Ukrep, ki ga predlagajo oziroma izvajajo nekatere delovne organizacije, je potrebno ovrednotiti glede na do sedaj znane znanstvene podatke in priporočila. Eden izmed glavnih načinov za uspešen nadzor pandemije COVID-19 je dosledno in učinkovito diagnostično testiranje za okužbo SARS-CoV-2. V nekaterih državah pospešena diagnostika predstavlja glavni in najučinkovitejši temelj pri obvladovanju razširjenosti virusa v populaciji. Veliki napori so usmerjeni v razvoj ustreznih diagnostičnih postopkov, od katerih se pričakuje čim boljše karakteristike, kratek čas izvedbe, stroškovna učinkovitost, lahka dostopnost in tako dalje. Diagnostični postopek pa še zdaleč ne temelji le na laboratorijskem testu, vendar na kvaliteto rezultata ključno vpliva vse od postavljanja pravilne indikacije za testiranje, pravilnega odvzema, transporta vzorcev pa do pravilne interpretacije laboratorijskega izvida. Kljub hitremu razvoju diagnostičnih testov za SARS-CoV-2 trenutno dostopno orodje le delno izpolnjuje kompleksne klinične zahteve. V grobem laboratorijsko diagnostiko virusnih okužb delimo na neposredno dokazovanje virusa v kožnini z morfološkimi in molekularnimi metodami ter osamitvijo virusa na celičnih kulturah in na posredno dokazovanje protiteles proti virusu. Laboratorijska diagnostika COVID-19 temelji na neposrednem dokazovanju prisotnosti virusne ribonukleinske kisline RNK SARS-CoV-2 v respiratornih kožninah z molekularnimi metodami, s tako imenovanim PCR v realnem času. Primerni vzorci, ki se uporabljajo za to vrsto preiskave, so bris nazofarinksa, orofarinksa, aspirat traheje, sputum in bal. Indikacije glede testiranja se tekom razvoja epidemije spreminjajo. Metoda PCR za dokaz SARS-CoV-2 je visoko občutljiva in specifična metoda, ki nima navzkrižne reaktivnosti z drugimi koronavirusi ali katerimi drugimi virusi. Metoda pa ni najbolj optimalna v primerih, ko želimo pacientu izvesti kontrolni bris po pričakovanem koncu bolezni, na primer ob vrnitvi nazaj na delovno mesto. Namreč s pomočjo PCR je možno še dlje časa po bolezni v vzorcu zaznati dele virusnega povzročitelja, kar povzroči pozitivne rezultate brisov še dlje časa po že preboleli bolezni, kar pa nujno ne pomeni, da je človek še kužen. Pozitiven PCR test na SARS-CoV-2 v respiratornih kožninah lahko traja tudi nekje do 63 dni po začetku simptomov in znakov bolezni, z mediano nekje od 12 do 20 dni. Dokaj gotovo pa je, da kužnost ni sorazmerna s trajanjem pozitivnega brisa na SARS-CoV-2. Zavedati se je pa potrebno, da je trenutno kljub temu priporočilo, da preden se predvsem na primer zdravstveni delavec vrne nazaj na delovno okolje, zagotoviti, da ima 2 negativna brisa. Serološki testi so namenjeni merjenju navzočnosti in koncentraciji protiteles, ki so nastala po okužbi SARS-CoV-2. Zavedati se moramo, da protitelesa nastanejo šele kasneje v poteku bolezni. Nekje od 1 do 3 tednov nastane tako imenovana serokonverzija. Zato serološki testi za diagnostiko akutne okužbe niso primerni. Zelo uporabni pa so lahko pri epidemiološkem obvladovanju COVID-19. Z njimi lahko opredelimo prekuženost določene populacije
v kombinaciji z drugimi podatki ugotavljamo, kolikšen delež prebivalstva je bil izpostavljen virusu brezsimptomno oziroma z neobičajno klinično sliko, opredelimo osebe z veliko koncentracijo protiteles, ki bodo potencialni darovalci seruma za zdravljenje. Do danes sicer ni bila potrjena nobena ponovna okužba SARS-CoV-2, vendar pa dokončni podatki glede postinfekcijske imunosti še manjkajo. Negativni rezultati serološkega testiranja ne izključujejo akutne okužbe SARS-CoV-2, prav tako velik je tudi problem navzkrižna reaktivnost protiteles na druge viruse. Svetovna zdravstvena organizacija poroča, da so nekatere države predlagale določanje protiteles proti SARS-CoV-2 z namenom po izdaji tako imenovanega dokumenta o imunosti, ki bo omogočil, da posamezniki lahko potujejo ali pa se vrnejo na delovno mesto v prepričanju, da so zaščiteni pred ponovno okužbo. Vendar Svetovna zdravstvena organizacija poudarja, da trenutno ni znanstvenih dokazov, da so bolniki, ki so preboleli COVID-19 in imajo protitelesa, zaščiteni pred ponovnimi okužbami. Svetovna zdravstvena organizacija podpira uporabo seroloških testov v raziskovalne namene, saj so ključne za oceno obsega razširjenosti okužbe in razumevanje dejavnikov tveganja povezanih z okužbo. Poudariti je potrebno, da obstaja tveganje, da bodo ljudje narobe interpretirali rezultate seroloških testiranj. Osebe, pri katerih bodo najdena protitelesa proti SARS-CoV-2, bodo lahko napačno sklepale, da so razvile imunost in posledično ne bodo upoštevale preventivnih ukrepov za zamejitev okužbe. CDC celo odsvetuje uporabo seroloških testiranj v individualne namene. To je, na primer, za osebe, ki želijo izvedeti, ali so bile v preteklosti v stiku s SARS-CoV-2. Opisana priporočila temeljijo na do sedaj znanih znanstvenih podatkih. Zavedati se je potrebno, da vsa dostopna diagnostična orodja prav gotovo niso primerna, hkrati pa so lahko celo strokovno sporna. Prav tako kvalitetna orodja, ki so nestrokovno uporabljena ali interpretirana, lahko povzročijo pristranskost v rezultatih. Indikacija za določeno testiranje mora biti tehtna, strokovna, ob upoštevanju morebitnih kontraindikacij. Pobuda, ki se je v zadnjem času širila predvsem iz delovnih organizacij po uvedbi serološkega testiranja na protitelesa SARS-CoV-2 z namenom po lažji organizaciji delovnega procesa, je trenutno v nasprotju s priporočili Svetovne zdravstvene organizacije in drugih javnozdravstvenih organizacij. Ponovno je potrebno poudariti, da se serološka testiranja na protitelesa SARS-CoV-2 zaenkrat uporabljajo samo v raziskovalne namene, predvsem s ciljem pridobivanja podatkov o deležu populacije, ki je bil do sedaj okužen. Uporaba seroloških testiranj na SARS-CoV-2 izven konteksta raziskovalnega dela je v tem trenutku nestrokovna in jo zdravniki medicine dela ne izvajamo. Zadržek do uporabe testov v te namene temelji na stališču, da iz do sedaj dostopne znanstvene literature ne znamo napovedati, ali protitelesa proti SARS-CoV-2 omogočajo imunost in vkolikor jo, koliko časa naj bi ta trajala. Tako bi testiranja za delavca lahko pomenilo zavajajočo informacijo, kaj rezultat testa sploh pomeni. Rezultati testiranja bi lahko predstavljali celo tveganja za diskriminatorno obravnavo zaposlenih. Prav tako pa bi lahko vodili v to, da bi del zaposlenih bil v lažnem prepričanju o lastni imunosti in ob tem opuščal zaščitne ukrepe in na ta način prispeval k širjenju okužbe. Opozarjamo tudi, da z rezultatom kateregakoli serološkega testa delavca delodajalec ne sme biti seznanjen, saj gre za zaupen medicinski podatek. V določenih primerih bolezni, ko je na voljo cepivo, je lahko rezultat testa podlaga za opredelitev potrebe po cepljenju. V takem primeru je delodajalec obveščen le o potrebi po cepljenju posameznega delavca in to takrat, ko je za zagotovitev cepljenja tudi odgovoren.
Ključno pa je poudariti, da je za zajezitev epidemije bistvenega pomena hitro odkrivanje primerov, izolacija, iskanje stikov in karantena. Skupaj z ukrepi fizične distance, higiene, predvsem umivanja rok, higiene kašlja in ostale temeljne preventive, predstavljajo temelj za obvladovanje širjenja virusa v populaciji in preprečevanja daljših epidemioloških verig prenosov. Zahvaljujem se vam za pozornost.